Veleposlaništvo v tuji državi zastopa interese svoje države. Naše interese v ZDA na primer zastopa veleposlaništvo v Washingtonu. Prav tako skrbi za čim boljše odnose med državama, ne samo v politiki, ampak tudi v kulturi in trgovanju. Na veleposlaništvu, rečemo mu tudi ambasada, lahko uredimo dokumente, kot so vizumi. Prav tako se lahko tja zatečemo, če imamo v tuji državi težave, recimo, če ostanemo brez dokumentov. Na veleposlaništvu delajo diplomati. Glavni med njimi se imenuje veleposlanik. Diplomati v gostujoči državi uživajo imuniteto, da lahko nemoteno opravljajo svoje delo. To pomeni, da slovenski policisti tujih diplomatov ne smejo aretirati, zadržati ali preiskovati. Prav tako slovenskih diplomatov v gostujoči državi ne sme preiskovati tamkajšnja policija. Ta tudi nima pravice vstopiti na ozemlje veleposlaništva, razen če je ogroženo življenje. A gostujoča država lahko tuje diplomate iz svoje države tudi izžene. To lahko naredi, kadar diplomat krši zakone, se vmešava v notranjo politiko ali pa izda skrivnost države, v kateri prebiva. Diplomate lahko izžene tudi kot protest proti ravnanju države, iz katere diplomat prihaja. Torej, gre za protest proti politiki države. Temu rečemo, da diplomat postane persona non grata ali nezaželena oseba.